Prvi obiskovalci, ki so prišli v dom pod Gorco, so bili po dolgih tednih izolacije njihovih svojcev in prijateljev izredno ganjeni, da so lahko spet v živo skupaj s tistimi, ki jih imajo radi. K očetu grem že v velikem pričakovanju, je tudi oče, sicer vsak dan se preko telefona sva se slišala in tudi preko Skypa so omogočili tudi te pogovore. To so žalostni, ganljivi in tudi srečni trenutki. Danes pa sploh, danes da slišim njegov glas, da ga vidim v oči, tiste njegove iskrice, ko jih pogrešaš. Čeprav v neki razdalji bomo še danes, pa še nekaj časa, ampak vse toliko, da si v bližini človeka, ki ga imaš rad. Bolj so oskrbovalci veselje, kot pa mi, ker mi smo tako že prej hodili noter, skoraj vsak dan sem bil pri njemu, ampak žal, če je tako prišlo, moramo tudi se s tem sprijazniti. Zdaj pa bo verjetno snidenje po tolkem času, kar je veselo. Ja, tudi, ker to ni moj svojc, temveč je to sosed in doben ga nima, pa smo mi to ga prezeli, pa smo ga zdaj toliko, da ni sam. Izredno veseli in hkrati previdni pa so v obih domovih, tako pod Gorco, kot tudi v domu Danice Vogrinec. Obiski bojo potekali od zunaj, hvala Bogu nam vreme služi, tako da v bistvu upoštevali bomo vse smernice, ki smo jih dobili iz ministrstva, tudi nekaj dodatnih protokolov smo mi uvedli kot dom, drugače pa vsak svojec se je mogel predhodno naročiti za obisk, 30 minut dajemo na razpolago, ob prihodu bomo zmerili temperaturo telesno, potem bo mogel svojec podpisati izjavo, da v zadnjih 14 dni ni bil bolan oziroma ni bil v stiku s komerkoli, ki je bil mogoče okužen, pa tudi razkuževanje, nošenje zaščitne maske in tako naprej. Zelo smo veseli, da je vendarle prišel dan, ko lahko spet Danico odpremo, torej obiskom svojcev. Mi bi si seveda želeli, da bi to bilo v neomejenem obsegu in tako, kot je bilo to kdaj. Žal je epidemija resno zarezala v naša življenja in v organizacijo dela in smo se morali seveda izjemno natančno pripraviti na organizacijo obiskov, ki bodo, tako kot ste omenili, potekali po enih posebnih pravilih, ampak vendarle zagotavljali prepotrebne socialne stike med svojci v tem domu. Je pa stanje v obih domovih, ki smo jo obiskali, zadovoljivo. Jaz mislim, da je to en dokaz, da je ob eni dobri organizaciji, ki seveda moramo pridati en kanček sreče, večkrat omenjamo v zadnjem času, da je virus sila zapleten, sila čudno naravo in vendarle z neko dobro organizacijo smo mi takrat uspeli pravočasno odstraniti delovko iz delovnega procesa. Kolegica je bila toliko odgovorna in je seveda ob najmanjšem sumu oziroma stanju, ki ni bilo povezano s simptomi COVID-a, vendar le bila testirana, ampak to je bil eden in edini primer in seveda do tega trenutka ne beležimo nobenega okuženega stanovalca in nobenega okuženega zaposlenega v domu, kar je seveda v domu z 809 stanovalci in 450 je res izjemen rezultat in res gre izjemna pohvala vsem sodelavcem v hiši. Moram reči, da sem zelo vesel, da nekako razumljivo sprejemajo to, da je tudi psihično njihovo stanje zelo dobro, tako da mislim reči, da je zelo pozitivno. Tudi zelo dosti pisem sem dobil od stanovalcev, tako spodbudnih kot tudi svojcev. Tako da glede na situacijo, da so res bili izolirani, da niso imeli tega socialnega stika z svojimi najbližjimi, ampak večji del z našimi zaposlenimi, ki so se zelo potrudili in sem izjemno vesel, da imam tako srčno ekipo, ker samo, da smo tako povezani, ravno zaradi te povezanosti nam je to tudi uspelo. Tako v enem kot drugem pa pravijo, da je treba biti še naprej previden in postopoma uvajati sprostitve ukrepov, saj starostniki spadajo med najranljivejše skupine in so zaradi tega precej bolj ogroženi.